Ansambl Frančič je v naši družbi sobotnega večera. Smo v mesecu juniju, jaz sem nekako že odeta v rumeno barvo, glede na to, da prihaja čedalje več sonca. Ali si, Frančič, vzamete kdaj pa dopust? Ali je vso poletje zasedeno z špili, z igranji, z veselicami, porokami? Ali imate pa en datum, en vikend, pa res samo vaš? No, tisto, kar se zmenimo in dogovorimo, to vedno in res vedno odigramo, ampak mi si že prej planiramo tudi odhod na morje, tako da za nas ni to zdaj pa sveto. Mi se vzamemo 14 dni, včasih tudi 3 tedne, če je treba poletje, da gremo malo na morje, včasih tudi ne moramo vsi naenkrat, ne. Aha. Imate še tudi doma kmetijo? Ja, včasih smo imeli več, zdaj imamo bolj malo, ne, tako da se več toliko ne ukvarjamo s kmetijo. Ampak vseeno ga je težko pestiti dom, pa je to vsi, enkrat ga je eden, enkrat ga je drug, pa tako ene dva vikenda potem si vzamemo kar malo. Kombinirate, ne? Frej, ja. Otroci imajo radi morje in nekako se potem starši odkupimo, ne? Verjetno tudi ja, s tem, da imamo prosto. Rada, moje dva imata izredno rada v morje, vodo nasploh. Tudi tam, ko smo doma, imamo potok okrog hiše in če le morata izkoristiti, da sta potem v potoku, sploh med poletjem, v času poletja. Seveda. Ja, takole, tudi za vas smo pripravili skrito sliko, čeprav si, Slavko, dejal, da si naš redni gledalec, ne, da nekako ste predvidevali, kaj vas čaka, verjetno ne bo izziv pretežek, ne? Če ja, se ozremo tja poti. Če pogledamo, bi to moglo biti nekaj. Kaj? Kozarec je prva rešitev. Kozarec, ne? Svička. Ne bo kozarec, svička. Jaz mislim, da je nekaj od petelena. Aj to on lončen petelen. Dajmo pokazati naslednjo sliko, ki bo malce bolj jasna in nam pomaga. Ste pa blizu, ne? Zelo blizu. Petelin strumento. Ja, petel instrumento. Skoraj, da bi lahko rekli, da je petel z instrumentom, malce improviziranim. Pokažemo še čisto ta pravo, čisto sliko, to je en tak zelo gibčen petelin. Šentjernejski petelin. Čist je podoben šentjernejskemu petelinu. Imamo vse vrste petelinov, kakršni hočete. In prav šentjernejskega z rodovnikom, mislim, s certifikatom in tako. Je torej podoben temu vašemu. Je zelo podoben, ja. Tak mogočen, postaven velik. Zelo gibčen, poglej, ki drži svojo trubento, ali kaj je. Ja, ker v Šentjerneju imamo tudi zelo znano godbo, ne? Da. In tole bi bila zelo fajn slika, recimo, ne, kot godbenik, petelen kot godbenik. Recimo, ne? Ja. Nekako smo to povezali, glede na to, da se gode. Zdaj, kaj s tem petelnom, ne? Opevate ga v pesmi, zaščitni znak teh krajev je. Odkot se je zdaj ta petelin tako dotaknil teh krajev oziroma tudi vašega ansambla? Ja, to je simbol že kar dolgo časa, ta petelin. To je ena zgodba kroži, ne, da so fanti, ko so čakali, da došli nekam na delo, kakor sem jaz zanj še razumel, našega predsednika turističnega društva. In potem so se, ki niso imeli drugega dela, so se pa stepeli. Ne, in ko je prišel ven tist, ki je delodajalec, je rekel, ste ko en petelini, ne, ampak to je bilo zelo dolgo nazaj. In od takrat naprej ne bi bil Šentjern nekako povezan s petelinom. Imamo ga v grbu in kamer greš po Šentjerneju, to je ali je železen, ali je ali lončen, ali kakršen koli, zelo veliko simbolov. No. Uh-huh. Imate tudi dirke? Tudi dirke petelini imamo, ja, to je sploh značilnost Šentjerneja, ne? Ker Šentjern ima tudi svojega avtohtonega petelina zdaj, že mislim, da okoli 10 ali 11 leto, prav z rodovnikom, ne? Nova pasma. Dirke pa sploh, to je pa zanimivo, se pa odvije v okviru konjskih dirk. To je takrat, ko imamo občinski praznik. Štiri nožne živali, potem na koncu pa domača muzika. Domača muzika tudi pa tu. Tudi Frančiču, ne? Tudi mi, tako. Tako, krasno. Odlični ste bili, dobro vam je šlo, tako da čestitam. Ta oblika petjelna vam je jasna. Igranje tudi. Danes se bomo še veselili vašega petja in igranja. Zato pa vas zdaj malce prepuščam, da se pripravite. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa ponujamo v pogled ansamble, tekmovalne. 4 imamo, mesec junije pred nami. Zopet boste prav vi izbrali enega finalista, ki se bo konec meseca junija končno pomeril na finalu odru in takrat pridobil možnost za nagrade, ki smo jih pripravili in seveda naj bo boj pravičen. Gremo. Zamenjal bi rad za en dan s pastirčkom na hmajni zeleni, otroštva zajel si v dlani, letice bi pel
sidra in gremo naprej na tista morja, ki nimajo mej. Modro je morje in modro nebo, galibi kričijo o jutro novo. Množico ljudi zagledal sem te, sem lahko vprašal te, če bi plesala, pa stresla si z glasmi in rekla da. Izmed vseh, ki boste glasovali ta mesec, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca junija bomo izmed vseh prispelih glasov izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja. Popeljali smo vas med izvedbe tekmovalnih ansamblov, zato pokličite na 090-6767 in pritisnite številko 1, če glasujete za ansambl Ponos, številko 2, če glasujete za ansambl Poskok, številko 3, če boste glas oddali za ansambl Gorenjski zvoki in številko 4 za ansambl Češnjev cvet. Ček spritala je pastirica, žita zlatega in poljskih rož. So že srdila bila mlada lica, in srična šepetala je gredoč. So že
smo obljubili, vas popeljemo v Šentjernej na obisk ansamblu Frančič. Zgovorne besede pa ne manjkajo tudi našemu Lojzku, ki bo poskrbel za dobro voljo v naslednjih nekaj minutah. Dragi moji gledalci, vete, kaj sem jaz tudi ugotovil, da Frančiči niso samo slovenski ansambel, taki, ka bi špilal na veselicah, oni tudi znani Slovenco špilajo. Ka smo se malo smo se tu po gostilni menili, ka so tudi Hildi so špilali, ja? Točno ste prav slišali, Tošakovi so tudi oni špilali. Iba je ženska, taka, ki je mirna na televiziji, pa cela poklepana, ka so i Frančiči špilali. Ona je šuhnjine dol vrgla, na mizo šla, pa se drla, kilo malte, kilo malte. Tak da je bila cela publika šokirana. A za sladico so dobili kilo malte, samo čokoladne. Tak da Hilda, ni ona tak nežna dušica, kak je to zavidati, to vam jaz rečem, Frančiči živejo, samo njih prašajte. Ansambel Frančič prihaja iz vasi Čadreže pri Šentjerneju. Nastal je leta 1994. Pobudo za ustanovitev ansambla je dal Slavko Frančič, ki je predtem že 15 let sam igral po ohcetih. Kmalo sta se mu pridružila še hčerka Branka in sin Matjaž. Še danes je glasba družini glavno vodilo. Poglejmo si, kaj so nam zaupali, ko smo jih obiskali v domačem kraju. Danes se nahajamo na obisku pri družinskem ansamblu Frančič, katerega začetki segajo v leto 1994. Takrat se je oče Slavko odločil ustanoviti ansambel, v katerem sta se mu pridružila hčerka Branka in sin Matjaž. To je prišlo tako, namreč sem že prej dolgo časa igral sam po Oksiti s harmoniko, še po dva dni so bili tukaj Oksiti v našem koncu. No, potem mi pa kar naenkrat postala potreba po nekem ansamblu, tudi za Oksiti, ne? Malo večji skupini in takrat sem jaz že opazil hčerko in sina, čeprav je bil še bolj mehen, vendar on je že igral harmoniko, hčerka potem klavir se učila in solo petje in tako smo najprej doma in tako smo tudi igrali kot trio dolgo časa, ne? Družinski trio, potem se je pa priključil mož od hčerke, no zdaj smo naredili na mehno zamenjavo z Rokom in tako je družina še vedno nekup. Kljub temu, da so bili v ansamblu Frančič sami družinski člani, njihovi začetki niso bili nič lažji. Največja težava je bila z ozvočenjem, ker nismo še v začetku vedeli, kako treba pač, kaj pohrabimo, da se bomo mogli slišali. Ne? No, potem smo to nekako s pomočjo mentorjev in prijateljev glasbenih smo tu polej rešili težavo. Pa od začetka so tako, kot vsaki začetki, so težki. Ne? In še zdaj so težki, no, nismo še... S prevozom smo imeli prevoz, težave, ker so glavni dva šoba zelo mehna in potem oči še že naprej spremljati v poroko. Zato je potem prišla prav naša mami, da je naložila zvočenje naju in potem smo se skupaj mi to pripravili, tako da dejansko, dokaj mi ga nisem imela izpita, nas je okrog furala mami. Seveda se je z večanjem zasedbe spremenila tudi izvedba samega ansambla. Nastopanje z eno harmoniko se popolnoma razlikuje od trio izvedbe. Ja, jaz sem bil pa težava, ker sem prej igral sam s harmoniko, ne? In to je bilo vse dobro in lepo. Ko smo pa začeli skupaj, kitare in to, je bo treba pa glasbo, muziko postaviti tako, ko mora biti, da se vse prav sliš in bo treba vse lepo. Sem tako, da smo potem igrali prav in čim bolj tudi kvalitetno se približali, ne? Ansambel Frančič je izdal že nekaj zgoščenk in kaset, vendar so najbolj ponosni na njihove prve skladbe, ki so jih posneli. Ja, mi smo bili seveda zelo veseli našega prvega posnetka, ne. To je bil poročni venec, enkratna, en lep valček, ki smo ga tudi že prej vedno izvajali na porokah za prvi ples ženina in neveste. Ko smo to enkrat zaslišali na radiju, ne, potem smo dobili veselje, in potem tudi snemali naprej. S tem smo tudi dvigovali kakovost našega ansambla s snemanjem. Ne. In evo, to je bil prvi CD, to je bilo za nas takrat največja nagrada. Ne. Potem so sledili še druge.
Vsak ansambel se rad pohvali svojimi dosežki. Ansambel Frančič se je udeležil številnih festivalov v Vurberku, Graški gori, Števerjanu in je ponosen na priznanja, ki so jih na teh festivalih prejeli. Ja, v glavnem sem jaz to, ker sin in hčerka sta imela še šolske obveznosti in drugih, zato sem v glavnem jaz to skrbel za te prijave in to. Seveda potem to treba poiskati prave pesmi, potem to posneti, vaditi in se pripravljati na festival. Ne? S tem pa je tudi, se pravim, dvigujemo kakovo, s tem smo se veliko trenirali, ker drugače ne bi. Ne? Že z tega stališča je fajn, da se udeležujejo ansambli recimo festivalov, ker tam imaš tudi primerjavo z drugimi. Po drugi strani, za nas je bilo pa tudi enkratno druženje ansambli scene v Sloveniji. Mi smo z vsem kolegi, prijatelji in tam jih je pa veliko, da še novih najdeš. Ena izmed nagrad, ki so jo prejeli od strokovne žirije za izvirnost, je bila namenjena pesmi Kruh in sol. Ja, tako da te nagrade smo bili veseli. Mi smo veliko pozornost posvečali besedilom naših pesmi. Besedilo nekaj povedalo, a imelo kakšno izročilo iz že zgodovinsko ali karkoli. Če zdaj pogledamo novejše pesmi, so več ali manj vse. Samo od ljubezni govorijo, s čim krajšimi refreni. Malo nazaj smo pa so bili bolj bogate pesmi z besedilom. Malo več so povedali, recimo. Ne? In tako smo seveda bili vsake nagrade zelo veseli. Ne? Ansambel Frančič prihaja iz vasi Čadraže pri Šentjerneju. In prav od tukaj prihaja še ena posebna nagrada, ki so jo prejeli. Ja, seveda, tega priznanja smo pa mislim, da najbolj veseli. Je tudi tukaj, ga lahko kar pokažem, tukaj odzadej, tole je nagrada občine Šentjernej. To je največja nagrada, ki občina lahko da, ne? Za doseže, ki smo predstavljali, namreč tri CD-je smo mi posvetili našemu kraju, Šentjernejskemu in temu Podgorju. Prvo iz naslovom Šentjernejsko obilo, pa potem Šentjernejski petelen in še vmes Jernejevo, ki je tudi naš praznik občinski. In tudi pesmi od našega pesnika, gospoda Jožda Grgoviča, ki iz našega konca, smo veliko dajali na naše, tele CD-je. Tako da smo nekako vedno v prvi vrsti predstavitev tudi našega kraja, na katerega smo zelo ponosni. Ob dobri družbi čas hitro beži in tako moramo zaključiti prvi del pogovora s člani ansambla Frančič. V naslednjih minutah se selimo v studio veselega muzikanta, vendar se danes ponovno vidimo na vajah ansambla Frančič. Najlepše glasbene zgodbe piše življenje. Narodno-zabavna glasba pa svojimi takti boža ušesa poslušalcev. Izbrane besede je v besedila ansambla Frančič utkala tudi priznana tekstopistka Fanika Požek. Ubrane note pa nocoj za nas ubrano prebirajo ansambl Frančič. Zav okopal se sto, škrobil celo leto, se trudil se dni, jeseni bo grozdja polne kadi. Vinogradu dela res je težko, vince popiti lažje je to. Družba je zbrana, prepeval se sto, Martina že čaka, da Martin, krstil bo švin, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto že fin, so že prazni, sodim si. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat, bomo le vodo. Kje, počloš, boš enkrat pil? Ja, ona mora, mamar snije. Res je težko, vince popiti,
lažje je to. Družba je zbrana, prepeva glasno, Martina že čaka, da krstil ga bo. Sveti Martin, krstil boš vi, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto že hin, so že prazni, so ti vsi. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le vodo. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le vodo. Tak ti domače glasbe nas prijetno božajo tudi v mesecu juniju. Frančiči so z nami. Smo bili na Dolenjskem oziroma bomo še tja more biti učili, kdaj Šentjernej. Je to že Dolenjska? Se lahko tako izrazimo. Ste Dolenjski ansambl? Ja, tako je. Dolenjski in bi rekli še Podgorski, ne tist predel Podgorjanci. To je med Novim mestom in Kostanjo Vrco. Na eni strani imamo Gorjance, na drugi Krko in ta dolina, to je naše področje. Čisto krno, tako. Ne? Pozdravljam tudi Roka, ki je v naši družbi. Dobro večer. Dobro večer. Sicer na odru, zdaj še v govorni obliki. Si pa tudi zelo močno povezan z družino. Frančič, kaj ti si? Boš ja, sam povedal. Bom kar sam povedal, ja. Sem namreč brat od Matjaževe žene. Aha. Tako da smo nekako povezani. Ne, blizu skupaj. Tudi vi ste danes prinesli zanimive stvari, vsekakor so povezane z harmonikami, z športanjem. Bi pa mogoče rok kar s tabo začeli, glede na to, da sva nekako zdaj povedala, kdo si, kaj opravljaš, predvsem pa si najbolj ponosen na tisto, kar držiš v svojih rokah. Ne? Ja, tole je ena izmed mojih plaket, ki sem jih dobil na zlati harmoniki Ljubečne. Čestitke. Tale je zlata. Imam drugače pa še tri bronaste, pa še eno zlato. No. Tako da. Je tudi to odtehtalo, da so se člani ansambla Frančič odločili za te? Ja, mogoče, no. Ata Slavko je prej igral harmoniko, ne? Kako je zdaj bilo? Ata odložil harmoniko, potem je Roku prepustil Ja, jaz sem igral dolgo časa harmoniko, vendar je to postalo že kar potem malo naporno. Sploh tiste igrane, kjer so bili oksidi, ne? Ker je bo treba cel dan že spremljati oksid, potem pa še zvečer igrati harmoniko, pa še povezvati program je bilo malo veliko že za mene. Potem sem mu še eno manjšo nesrečo s prstem, ker nisem mogel 3 mesece igrati harmonike, zdaj vse v redu, hvala Bogu. Ampak takrat je bo treba hiterenega harmonikaša in smo takrat roka in zdaj kar vidimo, da se tukaj obneslo, da je malo lažje za mene. Jaz lažje zdaj afne guncam med ljudmi zvečer. Si showmaker. Tako, medtem ko še vedno ljudsko peti igram s harmoniko vmes. In tudi še kakšno, ko se Branka utrudi na kitari, malo zamenamo, rok zna tudi bas igra in synthesizer. Tako da se malo pozamenamo ali dve harmonike skupaj, recimo ne, za instrumentalce, pa več kombinacij, no. Poskušamo. Se ujameš in seveda še enkrat iskrene čestitke. In zdaj nadaljujemo, ostanemo pri harmoniki. Tale pa je povezana z očetom, ki smo ga prej omenili. In veliko čas nam je, tale harmonika ni tako mlada. Koliko je stara? Ja, tale harmonika ne bi točno vedel, koliko je stara, ampak je stara tam enih bliz 100 let, 90 sigurno. No, na to harmoniko je moj oče igral skoraj do zadnjega, no potem je tudi že malo na novejše, ker sem mu je že novejše, ampak zelo veliko je preigral na to. Vem, se spomnim, ko je hodil na Oksidije, je vedno prej to vse limal, popravljal, meh je pihalo na vse strani, če vidite zdaj harmonike take. Je razlika, ne? No, pa zdaj igramo en dan prej, pa igral 3 dni na to harmoniko, ne? A se še dakaj zaigrati? Ne, harmonika je, zdaj imamo samo za spomin na očeta. Tako da, imate ja, tudi sliko seboj? Imam sliko seboj, ja, kako je on to. Da lahko pokažemo tudi gledalkam in gledalcem očeta, ki je kriv, ne? Tudi tako, za nastanek. On je bil prvi sam, in mi ne bi rad zatajali korenine, ker se veste, drevo brez korenin ne more. Ne. In mi smo vedno ponosni na to. Tudi mama je odlična pevka in včasih tudi z Branko skupaj zapojijo, da trenirajo doma, ne? Alt pa recimo sopran, ne? Mama z, in
tako je, ne? Izviramo iz Odlično. Take glasbene družine. Hvala lepa, da ste to prinesli s sabo in tale lep spomin. Zdaj pa gremo v sedanjost. Je to povezano s tvojo suho postavo, na vkljub temu, da si rodila kar dva otroka? Recimo, zdaj sem se jaz spustila v šport, ni še dolgo, to je recimo pol leta nekje. Prej pač ena nosečnost, druga nosečnost. Zdaj smo se lotili še gradnje hiše, tako da moraš biti v kondiciji. V službi sem v vrtcu med otroki, tudi potrebuješ kondicijo in zdaj, ko imam le malo časa, grem na kolo, mož gre z otroki z avtom na parcelo, hiši, jaz pa z njim, za njim s kolesom. Poleg tega pa še v fitnesu, kar dost treniram, tako da probam malo na kondiciji pridobivati, na postavi, zdravi prehrani, tako da ja, šport je zdaj kar in sem ga zelo izljubila, tako da super. Sem tole prinesla, ker to me spremlja zadnjih par mesecev. No, najljubša stvar se tvoja konkretno. Krasno smo povedali, ne? Povezali z družino, z vsakdanjim življenjem, odlično. Hvala lepa, da ste prinesli tudi tole in nam popestrili večer. Se še srečamo na odru in seveda tudi v besedni obliki. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa sporočamo, da glasovanje za naše tekmovalne ansamble še vedno poteka in da boste z veseljem zagotovo zopet prisluhnili našemu Lojzku. Ej, dragi moji gledalci, kaj se vi spomnite, kak je bilo to včasih Jugoslavije, kak smo mi v Avstriji hodili po riž, pa banane, čokolade, radije, vse smo švercali. In tak se je moj sosed odločil, da bo tudi švercal banane. Pa je rekel sosed, se bom ja v majmuna oblekel, Lojzek, ti boš pa zraven sedel, pa kak bomo prišli na carino, kak boš nam razložil, da vozite majmuna, ne? A pride mi na carino, reče oni, halt, vas iš das? I malo butne moga prijatelja, ne, i on začne, se spozabil na mesto, da bi bil majmun, začel je kuku, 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 a gledam jaz njega budala, šta je kukaš, ti bi mogo biti a i meni praša, o, vas iš los, jaz rečem, o, da si saj majmun mit govorna napaka, na Ljubljana farm mit banane, ne, dort alles kaufen, ja, da že dobro sam ga ja rešil, drač bi ga strpali v rest, ja, ja. Mi zagotovo še pridemo nazaj, še vedno vas vabimo, da glasujete v naši akciji za Net TV Vižo. V nadaljevanju pa vas popeljemo še enkrat na Dolenjsko.